Странно. V naši rubriki za odrasle pa tokrat oporno igralki Adrijani Čečik. Gre za igralko, ki ste jo videli v kultnih klasikah, kot so Nepotrpežljivo potrebna, Hčerkina vroča prijateljica 8, Umazana maserka 17, Temna stran njenega meseca 2, Briljantina XXX in Moj najljubši Asa Blanka. Vse poznate, ne? Ok, mogoče ne, če ste ženska, jo pa verjetno zelo odbliz poznava vaš, moško vas ni doma. Kakorkoli že, prav ona je nedavno priznala, da ni lahko biti porno igralka. V intervjuju je potožila, da njen poklic, bolj kot na glamurozno delo hollywoodskih zvezdnic, spominja na tekme vrhunske športnice. Za nekatere seksualnih položajev, kot so obratna kavbojka, rakova hoja, pol pokončni državljan, dober bivši, pomoči presto in moja najljubša zlati maturant, je potrebne kar precej gimnastike in aerobike. Adrijana se je med snemanjem pornofilmov že večkrat poškodovala. Med drugim si je nategnila vrat, priščipnila živec, premaknila vretenca, poškodovala možgansko deblo, to so resne stvari. Ker je igrala tudi v BDSM pornografiji, se je večkrat skoraj zadušila. Ker pa je v marsikaterem filmu tudi masturbirala, pa naj bi povrhu tudi skoraj oslepela in dobila kosmate dlani. Slednje je neuradno. Njen zdravnik jo je prosil, da naj počaka, da se bo njeno telo do konca pozdravilo, preden gre snemati naslednjo orgijo. In s tem seveda mislim na pravega doktorja, ne tistega, ki jo pregleduje v filmih. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.